Upam, da se strinjate s tem. Drage verne duše, ima kdo kaj proti? Tako, prosim, na glas. Ker pri vsaki sveti stvari je zelo pomembno, da gre vse po protokolu, kot bi se temu reklo. Moramo tako poimenovati botra in botrico temu prelepemu moštu, ki je sedaj tukaj pred nami. Vsekakor moramo zato zbrati ljudi, ki so častni, ki vedo, kako težko in v znoju se pridobi vino, kako težko se vse to predela. Zato določam vinsko sestro Zdenko in vinskega brata Mirana, ker sta zagotovo zaslužna, da se mi dosti krat krepčamo zdravi narave. Malo mi boste morali pomagati. Zdaj, kdor me še ne pozna, naj se predstavim, sem tako imenovani sveti Martin. Nekako želel sem si postati puščavnik, vendar veste, kako je bilo leta 316, še nekako nismo, ni bilo toliko puščav, malo bolj delec, soblen. Tako da naj povem, rodil sem se precej delec in bil vojak. Nekako iz svojimi 16 leti sem že izkazal neko dobroto nekemu beraču, ker sem svoj plašč presekal na pol, da ga je se grelo. Zato so me takoj dali med svete može. Vendar nisem hotel biti, nekako nisem hotel postati škof. Vendar, ko so me razglasili na zahtevo množic, sem se skrival in izdale so me gosi. Seveda, to je sedaj tudi vzrok, da gosi plačujejo svojim življenjem vsako leto krst. No, tudi kakšen burma se tukaj najde. No, sama legenda pa pravi, da znam tudi iz vode delati vino, ampak to je na to odzvanje. Imam rajš vino iz moška. Po posvetitvi svetega Martina pa imam od našega gospoda posebna pooblastila z področja sladkega vinca in sem vas zato izbral in povabil na to modelarsko gostijo. No, kar pa se je potrebno držati protokola, da bo vse veljavno in po predpisih, vas moram seveda najprej posvetiti vse v svoje pomočnike. Ali se strinjate, da vas posvetim? Ja. Prosim, samo en, vse najde, ja. Prosi, če enkrat glasno. Ja. No, moment. Se vas posvetim.
moderno. No, seveda sedaj potrebuje še vodrca in motro. Kot sem rekel, najprimernejši je tisti, ki zna v znoju negovati vinski trs, donegovati sladko grozdje, pridelek primerno stisniti in shraniti, ter pipo od soda radodarno odpreti prijateljem. Tukaj se boste strinjali. To sta prava kandidata. Ja. Ne, ne, A ja vem, kot je nagrad za varnost. Torej, z izpolnjevanjem vseh kadrovskih pogojev, ima sicer, tukaj le izročam, že diplomo. Z tem, kar tale je tvoja, tale je formirana. Ampak to bo ta potem odnesla, ker bo protokol zaključen. Tako da imate dokaz, da se za letošnjo leto prava. Vsekakor, zdaj, če hočemo tole vino krstiti, se je treba ločiti. In kot imate zraven že razdeljene psalme, bi prosil, da mi najprej pomagate na psalmu 1. Torej, prosim, da pojete bolj glasno od mene, da me ne bo slišati. Prijatelji obrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, potrti srcih up, potrti srcih up budi. Hvala vam. Torej, bratje in sestre, poglejte, kako lep in akustičen prostor smo si izbrali za današnji krst. Gospodu bi bilo povšeči in njer povšeči, da smo ga razveselili s pesmi. In Gospod se je razveselil vernih duš, ki želijo narediti nekaj dobrega. Prosim, pomočnica, če mi lahko rečiš. Hvala. Nekaj dobrega. Tako Botrica kot Boter in še premnogi pridni dolenski vinogradniki so negovali in nato zbirali sladke grozne jagode, da iz njih naredi mošt. To jima je in tudi ostalim uspelo in s kvaliteto ne dela ta sramote Gospodu, pa tudi med dolenskim. Kot nas uči zgodovina, so včasih v velikih čebrih dekleta z golimi nogami tlačila grozne jagode. Od takrat pa je ostalo v navadi, da se dekleta in žene ob dejavnostih z vinom raje uležijo in dvignijo te utrujene noge v zrak. Pa prejdemo na svečanost. Torej, že leta 1830 se je v Mengšu rodil nam kar dobro znani Janez Trdina, ki je bil zaveden Slovenec. Zato so ga že leta 1867 upokojili, on pa se je preselil na Dolenjsko in začel preučevati predvsem vinske običaje. Ker je pri preučevanju dostikrat prišel v močno alkoholizirano stanje, še vedno velja opis te stopne opitosti, da si trd v Trdonja. To je na račun Trdina. Škodoželjni jeziki pa oporekajo dejstvu, da je Janez Trdina v svet opitosti sinonim za trdega Janezka. Dokazano pa je Trdinov izrek ni Slovenca brez Dolenca in ni Dolenca brez svečka. Nekako neznani filozofi so bolj dodajali svoje stvari in tako je eden rekel, dokler kri po žilah teče, Dolence cvička ne odreče. Torej, cviček always. Tako. Zatorej poskrbimo, da bo kralj vina oziroma mašno vino primerno krščeno. Mošt, ki počivaš v sodu našem, pokaži svojo najlepšo barvo in bistrost. Tvoja cvetica naj se vedno povzpne iz čaš v naše nosnice in tvoje telo naj bo močno in polno. Posvečujem tvoje ime v Miranu Cviček. Cviček. Pravilno, pravite Cviček. Cviček. Vsekakor, čeprav tukaj ni Zdenkinega cvička, pa lahko verne duše rečemo tudi molitev za Zdenkin cviček. Zdenkin cviček, ja. Mož, ko počivaš v sodu naše, pokaži svojo najlepšo barvo in bistrost. Tvoje cvetica naj se vedno povzpne iz čaš v naše nosnice.
in tvoje telo naj bo močno in polno. Posvečujem tvoje ime v Zdenkino divno Zviček. Zviček. Nekako, kar je se skrbiš. Nekako je bil ves vinorodni svet enakomerno posejan z vinskimi filozofi. Kdor pije cviček, usta ji tiče. Na vrsti imamo naslednji psalem. No. V tem primeru številka 3. Franclu psalem. Na zadnje še prijatni kozarce zase dvignimo, ki smo za to se zbrali, ker dobro srcu mislimo. Dokaj ti naj živi, Bog, kar nas dobrih je. Imam pa tukaj molitev namreč za krstit vsa vina, od Sauvignona, od Frankinje. Nimamo tukaj, pa lahko, ker smo že tako zbrani, na primer odpojemo še psalem številka 6. En hribček bom kupil, bom trte sadil, prijatle bom vabil, še sam ga bom pil. Sladko vince piti, to me veseli, dobre volje biti svoje žive dni, svoje žive dni. Brez vse skrbi, to me srčno veseli. Ker bomo s psalmami še nadaljeval, priporočam, da si malo osvežite. Ja, boste malo dobro se spomnim, bomo malo spet. Naporno in odgovorno delo. Zdaj lahko probaj svoje vino. Vino uli se v grla naša, blagoslovi našo dušo. Duh tvoj pridi k nas, boli tvoja volja, tako vkleti kot v gostini. Piti daj nam danes in odpusti se po vsemi soda. Tako, kot tudi mi ne odstopamo od polnega bokala. In ne zaperi nas v prazno klet, osvobodi nas vinske žeje in obrani nas tušnjave po vinu, ki bi našemu želodcu škodovalo. Amen. Starček je živel ta vinski korak, prav pridno je držal kozarček v rokah. Pred smrtjo še enkrat je kupico vzel, zahvalit se Bogu, kako je zapel. Oče nebeški, glej, še en kozarček zdej, hvala bom veko maj, veko maj. Zdravje! Zdravje!